Lepo pozdravljeni. Današnji ponedeljek bomo namenili kulturi. Ob 430-letnici Dalmatinove Biblije in ob 65-letnici Posavskega muzeja Brežice ter v sklopu Brežiškega oktobra so v Posavskem muzeju Brežice za kratek čas na ogled postavili izvirnik Dalmatinovega prevoda Svetega pisma. Dalmatinova Biblija, ki jo hranijo v Posavskem muzeju Brežice, je bila leta 1985 restaurirana v delavnici Arhiva Republike Slovenije. No, to je naslovna stran Biblije, ilustrirana, ki prikazuje pač stvarjenje Adama in Eve, izgon iz raja. Na to sledi nemško posvetilo, se pravi posvetilo v nemškem jeziku, nadalje slovenski predgovor in pa jezikovni in teološki register. Biblija je okrašena z inicialkami in z lesorezi različnih, ki so jih pač naredili različni avtorji. Dotični izvirnik so nekoč hranili v kapucinskem samostanu v Krškem. Kapucinari pa so jo na to prodali trgovcu Engelsbergerju za peč, da so si pač s pečjo ogrevali svojo jedilnico. No in po končani vojni, ko so Engelsbergerja izgnali, je Biblija prišla v zbirni center, nato pa v mestni muzej v Krško in potem dalje v Posavski muzej. Od 1500 natisnjenih izvodov Dalmatinove Biblije je danes ohranjenih le 78. In sicer v Sloveniji hranimo po muzejih, knjižnicah, pa tudi pri zasebnikih okrog 36 izvodov, 42 izvodov pa je ohranjenih v knjižnicah po svetu. No, da se je Biblija ohranila, je zasluga mogoče tudi ljubljanskega škofa Tomaža Hrena, ki se je zavedal pomena svetega pisma, prevedenega v slovenski jezik in je zato v času protireformacije, ko so sežigali večino protestantskih knjig, bilo v Dalmatinovi Bibliji prizaneseno. No, in potem so te katoliški duhovniki to Biblijo uporabljali še nadaljnjih 200 let. Jurij Dalmatin je s prevodom celotnega svetega pisma vplival na razvoj slovenskega knjižnega jezika. Jurij Dalmatin je s prevodom začel leta 1572, potem ko se je vrnil iz študija v Nemčiji. Namreč v Tübingenu je študiral filozofijo, protestantsko filozofijo in teologijo in tudi magistriral. Po končanem študiju se je vrnil v Ljubljano in je potem okrog leta 1572 začel z temeljitim prevodom svetega pisma. In sicer v šestih letih je iz izvirnikov v hebrejski izvirnikov v hebrejščini in grščini prevedel celotno sveto pismo. Kot pripomoček pa mu je tudi služil prevod svetega pisma, ki ga je prevedel Martin Luther. Tiskanje Biblije je bil velik finančni zalogaj. Finančna sredstva za tiskanje so prispevali krajinski, štajerski in pa koroški deželni stanovi. Deja Kovaše pove, da je bila Dalmatinova Biblija v Posavskem muzeju Brežice nekoč že razstavljena v stalni zbirki, vendar so jo potem, ko so kupili njen faksimile, spravili na varno. V počastitev dneva reformacije je v Krški dvorani v parku potekala osrednja občinska slovesnost s predavanjem profesorja Vida Snoja in z razstavo izvirnika Dalmatinove Biblije iz leta 1584, ki ga Valvazorjeva knjižnica hrani od leta 2010. Valvazorjeva knjižnica Krško je obiskovalcem slovesnosti ob dnevu reformacije ponudila na ogled izvirnik Dalmatinove Biblije iz leta 1584. Ta naša Biblija je tako srednje ali slabo ohranjena in si res želimo, glede na to, da je edini izvad Biblije v Krškem, da ga v prihodnosti uspemo tudi restaurirati. Je pa to velik zalogaj, logistični in finančni, tako da bomo videli, kako bomo to uspeli zrealizirati.
Od 1500 takrat izdanih izvodov Biblije je danes ohranjenih le 78. Sledi, ki so jih v času reformacije pustili Trubar, Dalmatin, Bohorič ter tudi drugi reformatorji, so danes temelj slovenskega jezika in slovenstva. Prevod Biblije je v bistvu bila v času brez slovarja, brez knjižnega jezika, ena taka naloga, ki jo danes sploh težko predstavljamo, da bi jo uspeli. Pa še to recimo skupaj nekako s tem prvim zgibom Trubarja in potem tudi z delom Dalmatina je to trajalo nekje 10 let. Nič kaj posebna, velika, dolga doba, če vemo, da ni bilo pripomočkov, da ni bilo nobenih tehničnih zadev in da je dejansko to obsežno delo bilo narejeno v tistem času, ko so bili tudi naši protestanti ves čas nekje med nemškimi deželami in slovenskimi deželami ves čas preganjani. To je v bistvu že začetek proti reformacije in ni jim bilo lahko in to je v bistvu tako veliko dejanje, ki se ga mi danes težko predstavljamo in smo lahko samo ponosni na te naše prednike. Bohorič se je v slovensko zgodovino zapisal kot prvi slovničar, na njegovi šoli pa je znanje nabiral tudi mladi Dalmatin. Mi vemo, da so bili tako rajhenburški, ki so v tistem času obladovali kar celoten prostor, zelo naklonjeni protestantizmu. Tudi dejansko so se šolali v Wittenbergu, tako recimo pač podobno kot Dalmatin, da je bilo tudi Janez Krstnik Valbrez v Schreiberskem turnu izjemno naklonjen protestantom. To so v bistvu zgodovinske dejstva, ki jih poznamo. Brez njih in brez Ivana Ungnada, ki je bil takrat lastnik krškega gospostva, zagotovo ta šola v Krškem ne bi mogla delovati in tudi ne bi v bistvu nekako odkrili tega mladega Jurija Dalmatina. Tukaj v bistvu gre za več dilem, več ugank, ki jih moramo še rešiti z raziskovanjem. Namreč tudi ta Dalmatin kot priimek je lahko zelo pač v duhu tistega časa, ali se je Jurij res pisal Dalmatin, ali si je tako samo imenoval, ne vemo. Veliko je pač teh ugank, ker ne najdemo nobene sledi njegove družine. Vemo, da so vsi njegovi potomci umrli že pred njim, ampak najbrž je imel kakšne brate, sestre, zelo bi bilo neobičajno, da bi v bistvu bil sam. Ne? Čeprav iz njegovih pisem poznamo samo njegove starše in tudi iz tega sklepamo, da je bil revni staršev, obrtniški staršev. Spet je to ena velika dilema, kako to, da je prišel v šolo, ki je bila namenjena plemiškim dečkom, ker vemo, da to ni bilo neko idealno obdobje. Tukaj je še vedno bila ena družba in en tak običajen človek je zelo težko prišel v šole. Ne? Tako da, ko smo imeli kakšne delavnice, se hecamo, kako je Bohorič hodil po Krškem in je rekel, a ti si pa pameten, ko si gledal Jurija Dalmatina. Zelo težko, ne vemo. Ne? Bomo pa po moje to odkrili, ker vi so ves čas se nekako odstirajo te zgodbe, tudi te portreti, ki so bili odkriti v Menzingerjevi hiši, so en korak bliže, da odkrijemo tudi kakšne take pomembne dogodke oziroma neke vzgibe, neka ozadja, neke življenjske, bolj podrobne zgodbe teh naših protestantov, predvsem posavskih, bi lahko rekla. Črnedič Krošljeva je še dodala, da je v povezavi s tem potrebno raziskati tudi skrivnostno lutrovsko klet v Sevnici. Slovesnost ob dnevu reformacije je s predavanjem z naslovom Biblija, Dalmatin in Prešeren popestril profesor Vid Snoj iz Ljubljanske filozofske fakultete. Na gradu Rajhenburg so odprli prenovljeno razstavo o slovenskih izgnancih. Na novo postavljena zbirka predstavlja izgon Slovencev med drugo svetovno vojno. Predstavljen je predvsem izgon, ki ga je izvajal nemški okupator. V novi stalni razstavi Slovenski izgnanci 1941-1945 je v 5 sklopih predstavljen izgon Slovencev med drugo svetovno vojno. V prvi sobi predstavljamo okupacijo, razkosanje Slovenije in pa vzroke potem za nadaljni izgon in pa vse ostale ukrepe okupatorjev. V naslednji sobi so predstavljeni izgoni po posameznih sklopih, se pravi izgoni v Srbijo, Hrvaško in pa v Nemčijo, tudi posamezne skupine, Gorenci, Korošci, Primorci. Tretja soba pa je namenjena predvsem predstavitvi življenja v izgnanstvu, tako da si obiskovalci lahko ogledajo številne fotografije, ki jim nekako predstavijo življenje izgnancev, bodi si na Hrvaškem, v Srbiji ali pa v Nemčiji. Tako smo izpostavili različno vsakdanje življenje, od življenja v taborišču, obedov, dela, pa tudi življenja otrok, šolstva,
pa tudi kakšnih bolj veselih dogodkov, tako naprimer porok, rojstev in podobnih zadev. V naslednji sobi pa smo se nekako iz splošne pripovedi nekako posvetili pa posameznikom, posameznim zgodbom in pa posameznim predmetom. Tako je izpostavljenih 12 predmetov z malo več zgodbe, da tako rečem. Zadnja soba pa je sestavljena kot nekako soba spomina, kjer sodelujejo pričevalci s svojimi zgodbami in pa za obiskovalce je namenjena tudi zadnja stena, tako imenovana stena spomina, kjer lahko obiskovalci zapišajo tudi svoje spomine, tudi svoja razmišljanja in pa dodajo morda tudi kakšen predmet, ki bi ga bili pripravljeni podariti muzeju. Avtorici razstave Irena First in Monika Kokalj-Kočevar sta po terenu več let obiskovali izgnance in beležili njihove zgodbe. Moram reči, da tako smo zelo veseli, ker so se ljudje odprli, povedali svoje zgodbe. Seveda v tej naši razstavi vsi ti njihovi spomini ne bodo zapisani, ne? Kajti predolge so zgodbe. To je le doba 4-5 let, ko so bili v izgnanstvu in seveda tega se ne da predstaviti. No, smo pa v bistvu vseeno prišli do mnogih zelo zanimivih podatkov, zgodb, ki so nam jih izgnanci povedali, do zelo pretresljivih zgodb. Sploh pretresljive so vedno zgodbe o majhnih otrocih, ki so zaradi pomankanja tudi lakote navsezadnje umirali v taboriščih. Marsikateri prišli bolni nazaj domov, po prihodu v Slovenijo so jih mogoče dali v neke bolnice, zavod, kjer naj bi okrevali. Skratka, marsikater tak otrok je potem tudi po vojni umrl. Sploh pri otrocih je tudi to zelo pomembno, da so bili to otroci, ki so v bistvu zgubili leta šolanja. No, starejši ljudje so seveda, ko so jih pripeljali v taborišča v Nemčijo, morali takoj oditi na dela. Oni so v veliki meri nadomestili nemško delovno silo, fante, može, ki so morali oditi k vojakom. Marsikdo je v teh tovarnah, rudnikih, kjer so delali, zbolel, se poškodoval, so imeli posledice. Nad izgnanci so delali tudi medicinske poizkuse. O tem se pravzaprav ni kaj veliko govorilo, ker tudi če izgnanci niso tega pričali, potem pač ni to toliko poznana zgodba. Jaz sem ob svojih obiskih par izgnancev srečala, ki so mi povedali svoje zgodbe, nad katerimi so delali medicinske poizkuse, tako da tudi po tej plati so res doživeli pravo tragedijo, lahko rečemo, ne? Na Brezdaniškem gradu je bila pred obnovo na ogled razstava o slovenskih izgnancih, ki je bila odprta leta 1968 in jo je uredil dr. Tone Ferenc. Tam je veliko pozornosti pritegnila fotografija dečka z lončkom v rokah. Veliko krat so me obiskovalci spraševali, če vem, kdo je ta otrok, ne? In seveda odgovora nisem poznala. Pred kratkim, že v fazi, v končni skoraj fazi priprave nove razstave, me je pa poklicala gospa, ki je rekla, da misli, da je to njen oče. No, meni se je zdela, to mi je bil nek izziv, ne? Zato sem jaz potem gospo prosila, če mi pošlje dve fotografiji očeta. Zanimivo je, ni imela niti ene fotografije iz časa izgnanstva, ne? Tako da je poslala potem fotografiji, ko je bil že starejši. No in ko sem sama pogledala, se mi je zdelo, da to je pa možno, da bi bil lahko ta gospod. Po spletu sem poiskala, kdo se ukvarja s prepoznavo obrazov, se pravi, kater strokovnjak ugotavlja te identitete ljudi in tako sem prišla do imena gospoda Gregorja Kovača, magistra iz Celja, ki je bil pripravljen, da nam je brezplačno naredil analizo, se pravi primerjavo vseh teh fotografij in v bistvu prišel je, lahko rečemo, skoraj do 100-procentnega zaključka, da je na tej fotografiji v razstavi Jože Mirt, ki je bil doma tu v bližini, v Vrhuljah pri Leskovcu, in tudi njegova zgodba je bila, lahko rečemo, kar zelo tragična.
Razstava, ki je sicer pritegnila veliko zanimanja javnosti, je bila postavljena v spomin in opomin na tragedijo izgnanstva. Zdaj pa v Sevnico, kjer je v sklopu občinskega praznika v prostori Sevniške knjižnice potekalo odprtje fotografske razstave z naslovom Podobe Blaža Jurka in kmečkega prebivalstva na prelomu 20. stoletja v novi preobleki. Gre za razstavo fotografij, ki je nastala po zbranem gradivu, ki prikazuje oblačilno kulturo na območju Sevnice in sicer iz obdobja Prve svetovne vojne. Na njej smo sami folklorniki, del fotografije pa namenjen tudi Blažu Jurku. Njemu smo posvetili letošnje leto, je pa v bistvu nekakšen začetnik kulture na Razborju, prvi učitelj, pionir planinstva, lovec. Tako da smo rekli, bomo tudi njemu posvetili nekaj našega dela. Pač njegov vpliv je bil tak, da se ga še zdaj spominjamo, še zdaj ga poznamo. Kakor sem rekla, prvi učitelj, pač je zbobnal to, da je treba otroke poučevati. Poleg tega je tudi postavitelj pete koče na listi, oziroma pete koče na Slovenskem. Znan je bil pa daleč nakolj pač po Savju, tudi drugje so ga poznali in pa tudi bali, no, po eni strani, ker je bil tak mogočen človek, močen in se je zelo rad pokazal vse svoje veličini, pač kot nekaj zelo posebnega. Avtorja fotografij Mojca Kolman in Slavko Perc sta tako uspela prikazati vpogled v dediščino z začetka 20. stoletja. Mladim folklornikom pa so pri sami organizaciji fotografiranja na različne načine pomagali posamezniki in organizacije. Gospod Ciril Dolinšek nam je pomagal z rekviziti, je tudi lastnik Dolinškovega muzeja oziroma kozovca na Šmaršni, potem družina Šribar iz Kobil pri Krškem, pa gospa Ivanka Lipošek z Ledine, pa tudi Kašta Masevnica. Razstavo je spremljal kulturni program, ki so ga prav tako pripravili člani folklorne skupine Blaž Jurko Razbor. Poleg razstave imamo tudi predstavitev naših plesov, to so štajerski plesi. Zaplesali bomo pač skupaj z dvema godcema, pa vse sovpada z našo razstavo. Folklorno skupino sestavljajo večinoma dijaki in študentje, skupaj je 17 članov. Želimo si še več članov, tu pa tam pride kdo, se pridruži, vendar pa kar treba spraševati, no, pa iskati ljudi. Posebej težko je prijeti do glasbenikov. Ne vem zakaj, veliko jih je, ampak mogoče, ker je tako področje ljudsko, mogoče zato, ker so pač redne vaje in tudi dosti nastopov, si pa želimo še več zanimanja. Razstava je na ogled do 2. decembra. Na Sevniškem gradu je bila na ogled razstava kleklarske skupine Bucike. Njeni člani in članice so tokrat razstavljali že petič, rdeča nit pa je bila čipka za vsakdanjo rabo. Gre za peto razstavo kleklarske skupine Bucike. Njeni člani in članice so se predstavili s temo čipka za vsakdanjo rabo. Želeli smo približati čipko v naše vsakdanje življenje. To pomeni, da kako jo uporabljamo, ne da pač jo imamo nekje v omari, ampak da jo vidimo vsakodnevno, da z njo živimo, ker samo na tak način nam potem čipka da nazaj tisto, kar mi od nje pričakujemo. Seveda so pa nas na ogled tudi izdelki, vsi ostali izdelki, ki so nastali v enem letu. Klasična čipka, katere smo bolj vajeni, se v zadnjih letih sicer uporablja malo manj oziroma je bolj prisotna pri srednji in starejši generaciji. Zato pa je v porastu število mladih, ki ustvarjajo. Temu primerni pa so tudi izdelki. Predvsem je naket tisti, ki se res uporablja v vsakdanji rabi, vseh možnih, od dodatkov na kravati, dodatkov na čevljih, na najlonkah se našije. Skratka, kjerkoli. Imamo deklico, ki je stara 15 let, si je za birmo sama naredila oblekico.
Potem imamo razne rokavičke, ki so pol rokavičke, ki so zelo za mladino primerni. Tako da moram se pohvaliti, pri nas je mladine zelo veliko in zelo pridno ustvarjajo. Je pa mogoče tudi res, da jim pustimo proste roke. To pomeni, da jih ne omejujemo, ne obremenjujemo z neko tehniko, kako mora biti, ampak rečemo, lej, uklekli ti svojo zgodbo, dej notri svojo domišljijo, pa bomo videli, kako bo potem to vse skupaj nastalo. Poleg kleklarske skupine Bucike sta v občini Sevnica aktivni še kleklarska skupina Čipke, ki deluje na osnovni šoli Sevnica in je namenjena izključno otrokom, ter kleklarska skupina Klekelčki, ki deluje na osnovni šoli Boštanj. Železnikova je presenečena nad velikim zanimanjem otrok nad ročnimi deli. Pove, da je morda zanimanje mladih toliko večje, ker tovrstnih interesnih dejavnosti v šolah primankuje. Ni več, ne delajo se nekako makrame in ni več vezenja, ni štrikanja. Tu pa le lahko otrok izraža se, na nek način naredi sam nekaj. Ne? In ko smo imeli mi ob prvi razstavi v osnovni šoli Boštanj, ko so imeli otroci prvo razstavo, je bilo nepopisno veselje, ki otrok kar ni mogel dočakati, kdaj bo mamica prišla, pa šel nasprot, mami pridi, to je moje. Ne? In kak ponos je bil to, da je otrok rekel, to je moje, to sem jaz ustvaril. Tako da jaz se za prihodnost otrok v skupini kjerkoli tudi slučajno ne bojim. Kleklarska skupina Bucike trenutno šteje 43 članov in članic in je že od samega začetka delovanja zastavljena kot medgeneracijska. To pomeni, da so v naši skupini združene tri generacije. Od tistih najmlajših nekje prvi, drugi razred, pa do srednje generacije, pa tudi malo starejših. In lahko vam zagotovim, da to zelo dobro funkcionira. Posebnost naše skupine je mogoče tudi to, da vsi udeleženci, vsi člani in članice imajo pri nas brezplačno. Nobena storitev se popolnoma nič ne računa, zaradi tega, ker tudi vsi mentori delamo brezplačno. Vse skozi od samega začetka pa delujemo pod okriljem Družinskega inštituta Zaupanje, ki nam vestno stoji ob strani in nam pomaga kjerkoli lahko. Tudi sodelovanje z občino poteka zelo lepo, z Zavodom za kulturo, šport in turizem, tako da moramo ob tej priliki reči, da se v bistvu res vsem zahvaljujem, da imajo posluh za to naše delo, za naše druženje in ne nazadnje za ohranjanje slovenske kulturne dediščine. Nadaljujemo še eno izmed razstav, ki so se minuli mesec odvile v sevniški občini. Gre za fotografsko razstavo Slovenski gradovi skozi široko oko avtorja Alojza Kneza. Alojz Knez je ljubiteljski fotograf in velik navdušenec nad širokokotnimi objektivi. Na Sevniškem gradu je v teh dneh odprl svojo prvo razstavo Slovenski gradovi skozi široko oko. Gre za to, da sem velik navdušenec širokokotnih objektivov. Ta širokokotni objektivi prikažejo prostor drugače, v drugih dimenzijah, prostor začutiš, te potegne vase. In ko sem slikal prvi grad, to je bil seveda Sevniški, sem začutil te dimenzije in potem je šlo dalje. Na socialnem omrežju obstaja ena skupina Catch the Moment, tam sem te dela predstavil in bili so navdušeni, rekli so, da bi bilo škoda, da ostanem pri tem, da naj svoje delo nadaljujem. Gospod, ko mi je napisal tudi spremno besedo, Radovan Grgoski, mi je rekel sicer v hrvaščini, nastavi ovako in svakom gradu češ postaviti spomenik. Mislim, da vsi zastopimo. In dubo nek veselje in to mi je vleklo naprej in tako je nastala razstava. Ne le gradov, Knez rad fotografira tudi naravo, živali, ljudi, umetniške predmete in vse to s širokokotnim objektivom. Pri vsem tem pa se skušam skoncentrirati, da je slika malce drugačna, da ni tista postroki, tista vsakdanja, tako kot mora biti. Zato me doskrat naletim tudi na kakšno tako kritiko nesprejemanja, z druge strani pa zelo velike podpore. Alojza Kneza je fotografija pritegnila že kot otroka, tedaj z analognim fotoaparatom in s črno-belo fotografijo. Kasneje se je, z napredovanjem tehnologije, spoznal z digitalnim fotoaparatom in z njim povezanimi novimi tehnikami. Vse se je začelo že v otroštvu. Doma smo imeli čist navaden, mislim, da je bil znamke Bereta,
analogni fotoaparat in zelo hitro sem spoznal, da če tiste kolečke na objektivu vrtiš sem in tja, da je slika lahko taka in drugačna, včasih lepa, včasih pa zelo umetniška. In tako s časom, dokler nisem prišel do svojega dobrega finančnega stanja ali pa vsaj to, da mi je omogočalo kupiti nekaj opreme in tako se je začelo. Potem pa me je potegnilo čisto. Takrat sem tudi, prej nisem vedel, da imam neke umetniške žilce, takrat sem to spoznal, no, in tako je šla moja pot dalje. Avtor razstave, sicer zaposlen kot zdravstveni tehnik, si želi v bodoče nadaljevati z razstavami. Predvsem se bom verjetno usmeril v neke tematske razstave, ne splošne. Bomo pa videli, nisem človek nekaj, ko bi čist načrtoval vse skupaj in si pol neke cilje take postavil, ko jih mogoče tudi včasih ne moreš uresničiti. Nekako me pot pelje in nastajajo meni z menoj. Razstava je na ogled do vključno 28. decembra v odpiralnem času v gradu Sevnica. Za konec pa v Krško. V tamkajšnji galeriji se je na svoji prvi samostojni razstavi Kdor besede špara, kruha strada predstavil avtor Erik Maurič. Erik Maurič se je na svoji prvi samostojni razstavi predstavil z dvema projektoma. Prvi, rezultat več kot 6-mesečnega procesa ustvarjanja, je delo Garbage Bible. Razstavo sem pripravljal 6 mesecev in delal sem po 3 ure na dan in sem Sveto pismo Nove zaveze pripisoval na plastične vrečke in embalaže raznih izdelkov. Sam umetnik namreč, z njim delam že vrsto let, utemeljuje svoje delovne procese in včasih se pri njemu zgodi, da sam končen rezultat niti ni toliko zelo bistven kot sam postopek, kako do njega pride. Ne? In tudi čisto vsebinsko njega dejansko zanima z umetnosti odpirati določene teme, določene razpoke, ker razume umetnost kot nekaj, kar mogoče ljudem pokaže nek drugačen pogled na ustaljene vzorce. Umetnik ravno s tem, da poudarja proces, ne pa končnega produkta, v bistvu še dodatno poudarja vlogo umetnosti kot neke, recimo temu, discipline v življenju, ki omogoča drugačne, ne to konvencionalne poglede na realnost. Biblija ni bila izbrana naključno. Umetnika fascinira tako imenovana odpornost teksta, to, da se ni izgubil v slepem črevu zgodovine, in na vse zadnje, kot pravi, gre za prepis besedila, ki naj bi bil svet tudi na popolnoma ničvrednemu nosilcu, kot je recimo plastična vrečka. Pri prepisu ni šlo za poglobljeno branje, ampak skoraj da mehansko opravilo. Šlo je za izpraznjanje pomena. Na embalaži je sicer uporabljena vsebina teksta, vendar ker besedilo ni ločeno po odstavkih oziroma kako drugače strukturno urejeno, je kot celota neberljivo. To delo, potem, ko je bilo končano, se je meni zazdelo kot idealno, da se seveda kot prvič pokaže v tem okolju. V okolju pač bivše cerkve, bivše špitalske kapele, napchane z vsemi temi dodatnimi vsebinami od same špitala, bolnice, pa seveda do same vere oziroma inštitucije. Tako je avtor prišel do ideje za drugi projekt, delo Zlati kruh, ki je bilo zasnovano posebej za to razstavo, za zelo specifičen prostor nekdanje poznobaročne špitalske cerkve. Seveda ga je prostor, ta cerkveni prostor, inspiriral, tako da tukaj spet posega za samo vsebino v motivike, ki so seveda zelo povezane z samo vsebino krščanstva, kruha, raznih legend. Ampak tisto, kar pa po mojem mnenju pa še najbolj povezuje obe deli, pa je spet ta njegov procesualen način dela. Ne? Ker v bistvu ta proces, ki traja nekaj časa, v glavnem nek protokol, ki ga razvije pri katerimkoli delu, ki ga dela, že se od faksa dalje, se pravi od Akademije likovne umetnosti dalje, temelji v bistvu na nekem zelo rednem, dolgotrajnem delovanju. In tukaj mislim, da pri sami instalaciji Zlatega kruha v cerkvi pa še posebej poudarjam prav to, kar sem omenila na začetku, da v bistvu včasih oziroma zelo pogosto sam končni rezultat ni tako bistven, kot te različne faze v procesu. Zato, ker sama instalacija Zlatega kruha, ki je sicer zaščitena do neke mere, da lahko vsaj nekaj časa zdrži v tem vlažnem prostoru, gre za pravi kruh, ki smo ga sušili, odpadni, to ne, seveda smo se trudili dobiti pač kruh, ki se ga načeloma meče stran in ga za to uporabiti, ne pa kupovati nekih, mislim, to je bilo popolnoma kontradiktorno ideji sami, no ampak ta ključen del je bilo tudi to samo zlatenje, tukaj je šlo pa spet za nek dolgotrajen, tukaj malo bolj zgoščen, kot ni pa seveda trajalo pol leta, to je bilo vseeno malo preveč in sam kruh ni bil dovolj obstojen, ampak pač ta količina, ki je zahtevala od umetnika
približno, ne vem, 3 tedne, spet nekaj ur na dan intenzivnega, enostavnega dela, zlatenja, spet nekih takih postopkov, podobno kot pri Bibliji, ko mu ni šlo za to, da bi dejansko ali pomnil, ampak mu je dejansko šlo za razgradnjo. Ne, in potem je to vse skupaj v samem prostoru, sestavo potem nazaj v inštalacijo, tudi tukaj smo potem umestila v bistvu ta zlati kruh v prezbiteri, ga povezala z Biblijo, ki v bistvu stoji tukaj v glavni ladji med obema apsidama in pravzaprav zame postavila neke vrste presek, recimo temu njegove že skoraj 15 let trajajoče umetniške aktivnosti. Razstava Kdor besede špara, kruha strada se bo z inštalacijo Zlati kruh tudi iztekla. Posušeni in pozlačeni kosi kruha bodo namreč v vlažnem prostoru postopno zgnili, osebje galerije jih bo odnašalo v smeti in razstava se bo zaprla, ko bo z nje izginil zadnji kos inštalacije. Spoštovani gledalci, drage gledalke, spremljali ste mesečno oddajo Po poteh kulture. Prihodnji teden vas vabimo še k ogledu oddaje Od tu in tam, do takrat pa hvala za pozornost in nasvidenje.